Papež Frančišek je postal četrti papež, ki je z jasnim sporočilom nagovoril Organizacijo združenih narodov. Opozoril je na potrebo po večji enakosti, posebej pa pokazal na institucije, ki imajo izvršno oblast. To bo pomagalo omejiti vsako vrsto zlorab ali izkoriščanj, predvsem v odnosu do držav v razvoju, je bil jasen Frančišek. Finančne mednarodne institucije morajo bdeti nad trajnostnim razvojem držav, da bi preprečile njihovo podvrženost kreditnim sistemom. Ekonomsko in družbeno izključevanje je popolno zanikanje človeškega bratstva in je hud napad na človeške in okoljske pravice, je nadaljeval Sveti oče ter dodal, da najrevnejši najbolj trpijo zaradi teh napadov, in sicer iz trojnega motiva. Izločeni so iz družbe, obene morajo živeti kot odpadki in po krivičnem trpeti posledice okoljskega izkoriščanja. Zato papež dviguje svoj glas skupaj s tistimi, ki upajo na potrebne in učinkovite rešitve. Pri tem je poudaril sprejetje agende 2030 za trajnostni razvoj ter konferenco o podnebnih spremembah v Parizu. Papež je nato spomnil na tri pravice, ki jih je zagovarjal tudi med svojim potovanjem v Boliviji: delo, dom in zemlja. Nato pa navedel še nekaj drugih temeljnih človekovih pravic. Vivienda propria, trabajo digno. Dom, dostojno in primerno plačano delo, ustrezno hrano, pitno vodo, versko svobodo in bolj nasplošno duhovno svobodo, pravica do izobraževanja. Vse vlade je Frančišek opozoril, da njihova dejanja vedno vplivajo na vse moške in ženske. Govoreč pred Nobelovo nagrajenko za mir Malala pa posebej opozoril na pravico žensk do izobraževanja.